Očitno naša gospa je prenehala z dihanjem. Zato pokliče pomoč iz okolice, ker oživljanje je težko in dolgo ne boste sami zdržali. Pomoč je vedno zaželjena. Zakričte, zaderte se. V tem primeru je ona, zato ker so že prej predvidevali, da obstaja možnost uporabe ideja, ga imela seboj. Elektrode nalepi tako, kot je prikazano na sliki, in sicer pod desno ključnico na prsni koš in pod levo, pod, levo, na levo stran, pod pazduho skoraj. Vse je prikazano tudi na sliki. Na to prižge defibrilator, ki jo bo od tukaj naprej tudi vodil. Funkcija za šolanje. Pokliči nujno pomoč. Analiziram srčni ritem. Ne dotikaj se bolnika. Zakaj se ne dotikamo? Ker bi lahko zaznalo naš srčni utrip in ne od sebe. Ker svetuje srčni šok, začne polniti baterijo. Pritisni utripajoč gumb za šok. Predno sprožimo defibrilator, je vedno potrebno pogledati, ali se kdo dotika osebe, se jaz dotikam osebe. Preverimo od glave do pete, če je vse varno. Opozorim na glas, tudi če sem sama, opozorim na glas, da bom sprožila, dam prst na gumb. Jaz stran, vsi stran. Pritisni. In šele na to pritisnemo za šok. Takoj, sekundo po temu se lahko ponovno dotaknemo osebe in nadaljujemo z oživljanjem. Zdaj vam bom pa pokazala še, kako vas vodi tudi glede ritma oživljanja. Nadaljuj. Defibrilator vas bo vodil, kakšno hitrost masaže potrebujete, koliko časa oživljate vam bo štel in v primeru, ko pridejo reševalci in ga vzamejo sabo, bo tudi prikazal, kakšno je dostanje te osebe na grafu, ki je shranjen na kartici v samem defibrilatorju. Zakaj je to pomembno? Ker ko dobijo reševalci tako osebo v bolnišnico, lahko glede na njihov srčni ritem gotovijo, kaj se je sploh dogajalo in jim lahko to pomaga pri reševanju življenja. Ne vem, če veste, ampak po nekje 4-5 minuti brez kisika, brez dihanja začnejo odmirati možganske celice in to nepovratno odmirati. Zato so ključne točke pri verigi preživetja hiter odziv, torej hiter prihod pomoči in hitra defibrilacija. Če se boste kdaj znašli v taki situaciji, pokličite na pomoč, samo ne se ustrašiti. Največji sočtojološki problem je to, da ljudje, predvsem v množici, vedno mislijo, da bo nekdo drugi že poklical pomoč. In na koncu te pomoči ne pokliče nobeden. Raje jo kličite vsi in spovečajte možnost tej osebi, da preživi. Super, Petra. Nadaljuj še 30.